Vprašanje, če sem preudaren potrošnik ali ne, sem si prvič postavil ob koncu mojega dodiplomskega študija in sicer sem naletel na en članek, ki se imenuje Psihologija in ekonomija, v katerem so me uspeli prepričati, da vseeno nisem toliko racionalen, kot sem mislil, da sem. Kljub eni množici primerov mi je v spominu najbolj ostal en primer, ki je govoril o tem, kako blagovne znamke vplivajo na našo percepcijo, kaj nam je všeč in kaj nam ni. In tle je primer enega eksperimenta, ki so ga delali s Coca-Cola in Pepsijem, klasičen boj dveh znamk. In sicer so dali ljudem za poskusiti enkrat pijači obe, da so videli, kaj pijajo, in drugič so jim dali poskusiti pijači brez, da so videli, kaj pijajo. In če vidimo, kaj pijemo, nam je všeč Coca-Cola, če pa ne, pa si malo spremenimo mnenje. Zdaj, marsikdo bi rekel, da se, kaj pa ti je tega treba, kaj pa bereš te stvari, ne? Se tako trženje funkcionira, problem je v tem, tako kot je Matej že povedal, da jaz nisem študiral trženje, jaz sem študiral matematiko. Si pa predstavljite, ne, da eno matematiko nekdo reče, da ni racionalen. Ne? In seveda mi to ni dal miru. Jaz sem začel stvari pač globlje vrtati, sicer sem matematiko naredil, pa sem rekel, zdaj bom pa si vzel še nekaj let, seveda se temu pa reče doktorat, da sem se pa posvetil temu vprašanju. Ne? In sem spakiral rokovčke, šel v tujino in se posvetil tem zgodbam. V teh letih sem ugotovil ene par nekih bazičnih zakonitosti in sicer, da če potrošniki kot take se želimo odločiti, nam mora najprej nekdo nekaj sporočiti. Pravi, oglaševalci nam nekaj sporočijo, ali je to oglas, ali je to letak, ali nekaj na spletni strani. In zdaj se zanimive stvari začnejo dogajati, da mi moramo najprej to opaziti. Zelo veliko informacij gre mimo nas, nekatere pa pač opazimo. In ko informacije opazimo, se pa šele sprožijo neki kognitivni procesi, ker začnemo razmišljati o tem, ali je ta informacija za nas sploh relevantna in kaj nam sploh pomeni. Kar je pa še toliko bolj zanimivo, je pa, da te informacije zelo redko spremljamo v nekih izoliranih okoliščinah, ampak so v nekem kontekstu, v nekem okolju, v nekem počutju, v neki družbi, v nekem svetlobno-zvočnem elementu. Kar je pa zelo relevantno, je pa, da kljub temu, da sprejmemo neko odločitev, pa preden reagiramo v realnem svetu, pa se vprašamo, a imamo dober občutek glede tega. Se pravi, tudi sami ste verjetno velikokrat doživeli, da ste imeli dober občutek glede slabe odločitve, ali pa ste dobro premislili stvari, pa na nek način vest ni dala, da bi sprejeli neko odločitev potrošniško ali pa kakšno drugače. Zdaj, ta stvar sicer zgleda tako lepo vse urejena, problem je potem, ker se take nakupne procesi se zgodijo v celih 13 sekundah, ko recimo kupujemo eno zobno pasto. Zelo kaotično, zelo neurejeno in to je svet, s katerim se potrošniki soočamo, ko se moramo pač odločiti o zobni pasti oziroma ko se o tem odločajo, kako nas prepričati oglaševalci in vsi ostala podjetja. Zdaj, jaz sem pač po doktoratu ugotovil, da me te zadeve sicer zanimajo, ampak da bi raj bil na drugi strani v poslovnem svetu in se zdaj ukvarjam s tem, da podjetjem svetujem, kako naj te barijere izkoristijo oziroma kako naj vam prodajo nekaj, kar si mogoče niti ne bi želeli, ali pa kako kupcem omogočiti, da kupijo nekaj, kar bi si želeli. Ne? Vedno sta dve plati kovanca. In prvi element, ki se zgodi, je, da boste dobili občutek, koliko je težko neko informacijo spraviti k enem potrošniku, to je izsek enega od letakov, ki bi ga lahko dobili k vam na dom, pa mal večji izsek tega izga letaka, pa še mal večji izsek izga letaka. Ne? In kar se pri večini nas zgodi, je, da če imamo sorazmerno malo število informacij, jih dejansko pogledamo, sprocesiramo, če jih je pa zelo velik, pa naši možgani kar naenkrat se jim ne da več, in se sploh ne premaknemo naprej. Ne? Tako omejena je naša sposobnost precipiranja informacij in v celem kaosu, v celem šumu, ki se nam dogaja vsakodnevno prek vseh medijskih kanalov, imajo podjetje dejansko kar velik izziv, kako nam karkoli sporočiti, če je za nas pomembno ali pa tudi ne. In zdaj, tudi če smo sprejeli informacijo, se pravi, da na nek način prišla do nas, se pa, kot smo že rekli, sprožijo neki kognitivni procesi. In vprašanje, ki se porodi je, recimo, če kupujem neko vino, sem v trgovini in mi je med vsemi vini na policami je pač ena steklenica na nek način pritegnila mojo pozornost, vidim, da košta 4,89 € in se sprašujem, ali bi kupil to vino ali ne. In zdaj, mi kot posamezniki, kot ljudje, zelo težko vrednotimo informacije izolirano, danes smo že tudi o tem nekaj poslušali, rabimo neke oporne točke. Ne? In zdaj recimo trgovci nam postavi neka določena vina še zraven, ne? In sicer postavi nam enega cenejšega, pa dva dražja.
In se nam zdi, aha, to vino, ki nam je nek način vizualno všeč, je med cenejšimi, se pravi, imamo neko, nek razlog, neko idejo, da bi si to želeli kupiti. Lahko nam pa to naredijo. Nam postavijo dve cenejši vini, pa eno draže. In kar naenkrat to isto vino, popolnoma identično ceno, ni več med cenejšimi, ampak med dražjimi vini. In je v bistvu cel kontekst, v katerem sem sprejemal odločitev, se je v bistvu spremenil samo z tega vidika, da so nam cenovna sidra spremenili in kar naenkrat je vino zanimivo oziroma ni. In to so stvari, ki se nam dnevno dogajajo in če boste postali pozorni, boste videli, da zelo velikokrat nam cenovna sidra, trgovci in vsi ostali ponudniki ponujejo. Drugo vprašanje, ki si ga zelo velikokrat postavljamo, da vemo, kateri izdelek bi radi kupili, ne vemo pa, v katerih trgovini. In sicer recimo kupujemo en likalnik, v trgovini na drugi strani ceste košta celih 30 evrov, na drugem koncu mesta je 20 evrov in si rečemo, se pravi, prihranil bom 10 evrov, kar je 33% popust in marsikdo izmed nas bi se mu zdel vredno vsesti v avto in se odpeljati na drug konc Ljubljane. Zdaj, teh 20 km se nam zdi mogoče veliko, ampak to je od Viča Ljubljane do BTC-ja. Sem pač enkrat že zmeral, pa vem, da je to 20 km. In veliko ljudi se to odloči in to naredi. V eni podobni situaciji, če pa kupujemo televizor, je televizor na drugi strani ceste 500 evrov, v trgovini 20 km stran je 490, se pravi, v tem primeru tudi prihranimo 10 evrov, se nam pa ne zdi vredno napraviti dodatno pot. In ključen zaključek tega je, da mi kot posamezniki, kot potrošniki ne vredotimo stvari apsolutno, ampak relativno. Mogoče za informacijo v nobenem primeru se nam ne splača, zaradi tega, ker več porabimo za kilometrino, kot pa prehranimo. Kar je pa še ena zanimiva zadeva, da pa doskrat oglaševalci podjetja kot taka nam niti ne servirajo nekih opornih točk, ampak imajo en kup enih manevrskih prostorov, kaj lahko ceno počnejo. To so oglase, ki jih recimo lahko vsakodnevno gledate na televiziji, enkrat vam avtomobil ponudijo po polni ceni, drugič pravijo pol danes, pol naslednje leto, tretjič vam vse to skup zapakirajo v nek izjemno ugoden kredit in zopet kava, v kateri smo danes že veliko poslušali, za ceno dveh kav na dan lahko kupimo ta avtomobil. Ne? Se pravi, kot oglaševalci oziroma ponudniki storitev nismo čisto na ceno naredili, samo malo drugače smo jo predstavili in se nam zdi kar naenkrat zanimiva. Zdaj vprašanje, ali nam je ta avtomobil za dve kavi na dan toliko bolj zanimiv ali pa nas mogoče bolj zmrazi dejstvo, da porabimo 100 evrov na mesec za kave. Ne? Kar je pa še tudi ena od pogostih oglasov ponudniki mobilnih telefonov oziroma operaterjev nam vedno, pač vsako večer ali pa podnev, kadarkoli gledate televizijo oziroma pri drugih kanalov, nam vedno ponujejo neomejeni paketi, 30 evrov, super ponudba. In v bistvu dajo nam ceno, ne dajo nam pa oporne točke, kar pomeni, da si moramo mi kot potrošniki sami oporno točko najdeti. Ne? In ta oporna točka je pa, koliko pa danes porabim za strošek mobilnega telefona. Ne? Zdaj, tle se začne dogajati nam zanimiva zadeva, da večina nas ima pač nek tak vzorec, še posebej, če smo kje bili vmes v tujini, pa smo pač porabili malo več zaradi nekih klicev in nam je v bistvu sorazmerno težko dejansko opredeliti, kaj pa je naš poprečen strošek. In večina vas in tudi mene in vsih ostalih, ki so v bistvu velike eksperimente delali, uporabimo eno sorazmerno enostavno pravilo, da pogledamo ta zadnji račun, ki smo ga dobili, pa spomnimo se enega iz preteklosti, zračunamo neko poprečje, se nam zdi, da je to cca ok, in rečemo, to je to. Ne? Zdaj, 42 evrov se nam zdi, da je to ok in s tem gremo naprej, kar pomeni, da ta ponudba 30 evrov je v bistvu fenomenalna ponudba. Problem je v tem, da naše poprečje je 24 evrov. Ne? In zdaj, mi kot potrošnik bi jaz trdil, da sem sprejel izjemno racionalno odločitev, ker seveda bom privarčeval, 42 evrov je seveda več kot 30, po drugi strani bom pa plačeval več. En paradoks, ki se nam pač zelo pogosto dogaja. Pa je pa še ena zadeva, ki je en moj kolega zelo velikokrat rad uporablja, se bom plačal s kartico. Ne? Zdaj, zakaj tako radi plačamo s kartico, je zaradi tega, ker nas to manj boli. In sicer boli nas 30% manj. Zdaj, tako da veste, zdaj neprecenljivo je pač 30%. Zdaj, zakaj nas toliko manj boli je, zaradi tega, ker fizično, ko denar dajemo iz denarnice, ven čutimo, kako se nekaj preliva, odliva, ne? Kartico pa damo, pa dobimo nazaj. Ne? Sicer pol pride en izpisek konc meseca, kjer vidimo dejansko, koliko smo zapravili. Ne? Ampak
So v bistvu, to so vsi elementi, na katere moramo kot potrošniki biti pazljivi, če se pa na drugi strani pa pač lahko mogoče zaradi tega kak evra več zaračunate. Kar je pa najbolj paradoksalno, ne, je pa, da podjetja kot taka ves čas spodbujajo, da smo mi racionalni. Ne, zdaj bi človek bi pomislil, če smo mi neracionalni, je to za podjetja dobro, ker nepravilno kupujemo, plačamo več oziroma porabimo manj, ampak zakaj nas pa podjetja spodbujajo, da smo racionalni? Od avtomobilistov do telefonistov, do trgovcev in podobnih. Spodbujajo nas zaradi tega, če se spomnite tiste krivulje, zaradi tega, ker mi rabimo imeti občutek, da smo racionalni, ker če nismo racionalni, saj kvazi racionalni, kot pri tistih mobilnih telefonih, odločitve ne sprejmemo. Se pravi, želijo, da smo racionalni, ampak ne preveč. Ne? In eden od recimo primerov, ki je tudi za Juana, mogoče iz Madrida, je, da je v madridskem metroju, so nas, takrat sem še živel v Madridu, skušali prepričati, kako imamo mi zelo ugodne vozovnice in so nam navedli v bistvu primerjavo stroška madridske vozovnice primerjavi z nekimi drugimi mesti. Ne. Potem se pa eden od sopotnikov pač enkrat spomnil, da bi dodal pa, kakšne so pa plače v teh mestih. Ne. So rekli, bi tudi plačevali toliko v Štokholmu, če bi nam dali švedske plače. Tako da potrošniki včasih nam to odgovarja, da nas malo vleče za nos, včasih pa tudi se temu upremo. Zdaj, uvodoma sem že povedal, sem študiral matematiko, naredil sem doktorat iz vedenjske ekonomije, kar pomeni, da v teoriji to poznam. Praktično to dnevno delam podjetjem, svetujem, kako naj pripravljajo tržanske taktike. Ne? In se pol postavlja vprašanje, ki sem si ga postavil x let nazaj, ko sem še študiral matematiko, sem pa se eno lahko danes preudarno potrošnik, če si res želim. Ne? Se pravi, kognitivne sposobnosti imam dovolj razvite, teorijo poznam, prakso poznam, a sem dejansko jaz kot Mitja Pirc, kot oseba lahko preudarno potrošnik. In zdaj, odgovor se skriva pa v naslednjem primeru. Ne? Lani, pred enim letom, sem se odločil, da sem naročil na revijo Wired. Grem na njihovo spletno stran, najdem dve možnosti, ki sta primerljivi za pač geografsko okolje, v katerem živim. Za $70 na letni ravni bi imel fizično obliko, se pravi, bi mi vsak mesec poslali domov revijo in v digitalni obliki bila dostopu in seveda tudi digitalno verzijo za $20. Ne? In zdaj kot racionalni potrošnik sem se pač odločil za cenejšo. Ne? Sem pač rekel, $50 vseeno razlika, bom pač bral v elektronski obliki. Ne? Problem je v tem, da v zadnjem letu niti enega članka nisem prebral. Ne? Se pravi, skušal sem biti zelo racionalen, kar se mi je pa potem izjelovil, da sem dejansko €20 porabil za tisto, kar jih ne bi sploh potreboval. Zdaj, problem, ki se skriva, je pa v tem, ne, da kljub vsej moji zgodovini, vsem stvarem, ki sem jih počel, mislim, čem je zdaj problem, da pa tudi jaz kot posameznik ne morem biti pretirano racionalen. Ne? Stvar se pa skriva v tem, ne, da v bistvu kot racionalen potrošnik bi mogel biti na nek način Superman in Google, Einstein, Gandhi, vse v enem, ne, v realnosti pa pač skušam na nek način, ko grem kupovati, preživeti celotno nakupno pot, da, brez da mi otrok razbija karkoli v trgovini, pa da ne pozabim kaj na seznamu za nakup. In to so v bistvu izzivi, s katerimi se mi soočamo. Ne. Kot potrošniki, ker dejansko biti racionalen potrošnik zahteva neke nadnaravne sposobnosti, ki jih pa nimamo. Kar je pa dobro, zaradi tega, ker če bi bili zelo, zelo racionalni, potem ne bi počeli vseh zabavnih stvari v življenju. Ne? Kot je bila stvar, ki sem jo naredil x let nazaj, da sem prvi dve plači zapravil za kolo, pa da sem potem kasneje preživel nekaj mesecev na rajskih plažah, brez da bi računal oportunitetne stroške tega, kar nisem delal. Tako da, neracionalnost je pač tisto, kar nas osrečuje, racionalni pa tako ali tako nikoli ne bomo.